Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ja, od stripov gremo k dokumentarnemu filmu. V studiu z menoj je že naslednji gost, to je Miha Čelar, ki je v bistvu producent, režiser in scenarist dokumentarnega filma Sinovi burje, ki govori o dveh sinovov burje. To sta v bistvu kraški ovčar na eni strani in volk na drugi strani. Spremlja kraškega ovčarja Krasa že od legla naprej in več bo pa seveda povedal Miha sam, tako da dobrodošli v naši družbi. Sinovi burje, v bistvu prišli so ven zdaj junija. Ste dobili navdih za ime filma v bistvu po knjigi, ker v bistvu knjiga Sinovi burje o kraških ovčarjih obstaja. Se to navezuje? Ja, seveda se navezuje. V bistvu nismo dobili navdih, smo si ime kar sposodili. Ja, namreč avtor knjige, akademski slikar Blaž Vehovar, tudi sam ljubitelj, vzreditelj, predsednik kluba kraških ovčarjev in pač velik aktivist za ohranitev te naše zadnje pasme, avtohtone. Pač me je kontaktiral, mi je nekako roke porinil svojo knjigo in pač rekel, da se mu zdi, da bi bil čas, da se o kraškem ovčarju naredi film, da je v bistvu to ena taka res lepa pasma in da je naš in da je nekako že tudi malo na nekem robu, no ne ravno izumretja, ampak da se je treba še kar boriti, slabih tisočih je še, da bo pasma preživela, ker če bi bilo premalo, potem pa že parjenje ni več mogoče. Ni več te genetske raznolikosti. Tako in pasma lahko izumre. Tako da v bistvu ja, ime neposredno izhaja iz knjige Kraški ovčarji Sinovi burje. V bistvu ja, 300 000 menda je psov v Sloveniji in če je res samo 1000 še kraških ovčarjev, je to res že precej majhna številka. Pa je v bistvu kraški ovčar še edina slovenska avtohtona pasma, ne? Ja, zadnja, je bil istrski gonič, pa posavski gonič, pa še njih par pasem, ki jih jaz pozabljam. Mislim, da istrskega goniča so nekako prevzeli, saj to ni ta prava beseda, ampak pač pasmo ima potem tisto okolje, država, recimo, kjer je največ legala, se pravi, istrski gonič je šel na Hrvaško, tako da ja, Kraševec je pa naš zadnji, v bistvu Kraševec je nekdanji ilirski ovčar, o tem je pisal tudi Valvazor, ga je opisal v slavi Vojvodine Kranjske, ga je tudi zelo pohvalil, tako da zdaj je recimo mogoče malo bolj na neki taki dobri nogi, neko upanje, desetletja nazaj je pa zelo slabo kazalo, pred drugo vojno, pa po drugi vojni, smo bili že tudi na nekaj 10 primerkov, tako da v bistvu je bil že precej ogrožen, pol pa zahvaljujoč psarni izpod Debenca, v zaporih Top, se pravi nekdanja psarna, ko so še tam do 90. leta kužki čuvali zapor, gre zahvala in delno tudi živalskemu vrtu, ki so jih tudi imeli, tam do konca 90-ih, da se je ohranil nek bazen genov, da se je potem to dalo nekako še vzrejati naprej. In v bistvu gre tudi za zgodbo o vrnitvi kraškega ovčarja, kako je že pisalo, o vrnitvi kraškega ovčarja na mejo med človeka in volka. Kaj v bistvu to pomeni? Ja, to pomeni sledeče, z Blažem sva se dobila prvič konec leta 2019, če se spomnite, leto 2019 je bilo znano potem, da so pač zveri recimo izvedle statistično malo več napadov na pašno živino. In potem se je politika, gonja proti volkovom. Ja, ta zunaj parlamentarna politika se je v bistvu na nek grd način, postavila pred kmete in hotela delati red, s tem, da bi zdesetkala pač volkove in medvede. Tako da tukaj je potem recimo se je pač postavilo ta vprašanje, Slovenija pač vsi vemo, je neka taka bio-eko dežela, smo ponosni na naše izdelke, na naše, ekološko kmetovanje, kmetijstvo, in zdaj kako pač na teh mejnih območjih to narediti, da bo volk sit in koza cela, No, tako da to je bil pa zame recimo osebno, jaz pač nisem kinolog, sicer imam kužka, nimam Kraševca, je bil pa zame osebno en motiv, kako zdaj na nek način povezati, to zgodbo, Kraševca kot pastirskega psa, v bistvu z problematiko paše, No, potem je pa tukaj še pač saj že nekaj časa traja, ampak nekako smo izbrskali ven program Zavoda za gozdove, ki v bistvu pomaga rejcem na mejnih območjih, da jim do neke mere pripravi, vzredi pastirskega psa, ki ga potem dobijo in potem jim da tudi električne mreže.
in skupaj, se pravi, ta kombinacija je kar zmagovalna. In pa smo rekli, ok, zdaj imamo pač na nek način to vse povezano, se pravi to, kar recimo jaz čutim, pa to, s čimer je Blaž k meni prišel. Zdaj smo porabili še zgodbo, in potem smo pač nekako izbrali enega vzreditla, Emila Pižmohta, ki je pač eden od glavnih protagonistov v filmu, in potem eno leglo, njegovo psičko Tami, ki je bila takrat pred gonitvijo in potem kotitvijo, in smo rekli, ok, eno leto bomo film delali, pač v enem letu postane Kuža, recimo pastirski pes pripravnik, in bomo zbrali enega tazga primernega psička, smo mu dali tudi simbolično ime Krasa. Aha, vi ste mu dali ime? Ja, pač smo se zmenili, Zdaj 8 jih je bilo v leglu, ostale so pač Emilove vnukinje poimenovale, ampak smo pa rekli, če že bo glavni lik, mora imeti tudi eno pomenljivo ime. Tako, v bistvu. In potem se je to vse nekako spakiralo, in potem v enoletnem procesu smo v bistvu ta film posneli, končali, je prišel tudi pred gledalce. Tle se pač moram res zahvaliti Televiziji Slovenije, ki je takoj prepoznala to temo, tudi problematiko, potem tudi Slovenskemu filmskemu centru, tudi mreži za podeželje na Ministrstvu za kmetijstvo, ki nas je podprla, ravno tako pa Zavod za gozdove in še kar nekaj inštitucij. In seveda Klub kraških ožarjev Slovenije, brez njih ne bi šlo. Tako da v bistvu je ta film zelo hitro stekel, v povprečju take kompleksne zgodbe, saj pač v moji produkciji se lahko tudi 2-3 leta ali celo več odvijajo, tukaj se pa vse v enem letu zgodilo. Tako da je bilo v bistvu na nek način, so bila vsa vrata odprta. Pa ste se v bistvu tokrat prvič posvetili bolj živalim. Kako drugače je, če je film dokumentarni o živalih ali pa če je o ljudeh? Ja, zelo, To je bila v bistvu moja prva izkušnja, kjer so bili, recimo, kjer je glavni lik ali pa glavni protagonist, Kuža, in zraven še cel kup drugih živali. Tako da pač to seveda zahteva en premislek, en mal drugačen pristop, že drugega, ko snemaš ljudi, je kamera gor visoko, ko snemaš živali, jo moraš spustiti. Še čisto z tega tehničnega vidika. Tako, ker ti potem žival pač govori, ti pripoveduje, če jo pravilno posnamaš. No in potem je pa še ta negotovost, zdaj pač z ljudmi bo že nekako, se pravi, se nekako dogovoriš v dokumentarnem filmu, na nek način nastaviš situacijo, potem pustiš, da se dogaja. Pri živalih pa ne veš, kako bo. Mislim, ne veš, če boš zdaj šel nek gost iskat volka, bo ta volk prišel, a boš ga videl prvič, a boš moral iti 50-krat. Pri filmu si vedno omejen z nekimi sredstvi, se pravi, ne moreš iti 50-krat. Pri kužkih ravno tako ne veš, kako se bodo obnesli. Pastirski pes ne more biti vsak pes, mora imeti prav ene posebne dispozicije, se pravi, tako da se v leglu izbere take, ki imajo vse te značilnosti. Kako pa jih to izberejo? V bistvu je tako, oni, pastirski psi, imajo že najprej en protokol, po katerem se morajo sploh skotiti, skotijo se vedno na neki farmi, v bližini pašne živine, se pravi ovčk in kozic, krave so prevelike. In potem morajo biti, čim je to možno, se pravi nekje po 4 tednih, v bistvu v hlevu, ki mora biti posebej prirejen, ker morajo biti oni na nek način ločeni, pa hkrati čim bližji, zato da oni te živali vzamejo kot svoje. Zdaj, če bi bili pa kar tam med njimi, ovce, se tudi v filmu vidi, sploh vodnice so zelo zaščitniške, bi jih pobile. No, ampak ker pač se bodo vloge zamenjale, bodo oni zrastli, tako rekel, zgodovinsko, evolucijsko so pa ovce pa koze v bistvu hrana psov, tako kot volkov. Se morajo oni naučiti v bistvu, da bodo z njimi, da jih bodo tudi ščitili, pa da jih ne bodo pojedli. Zdaj, pri psu, ki ga hraniš, se ne zgodi, da bo kar v enem trenutku pač zadavil kozo ali pa ovco. Prihaja pa potem do takih nesreč pri igri, zato je tudi ključno, da se te kužke navadi in se jih od majhnega navaja, da pač ovce in koze, se pravi ta čreda, in potem naslednja čreda, ko pridejo na kmetijo, kjer bodo pasali, potem grejo direkt v... Da je to njihova družina. Da to niso njihovi tovariši za igro.
In to je velik problem, ker kuža pač kaj pa drugega, se pravi preko igre se uči vse, od lova do raziskovanja in tako naprej. In tukaj v bistvu se morajo sistematično učiti, da se ne igrajo z njimi, ker če se igrajo, jih potem oni preganjajo, če jih preganjajo, ovce so občutljive, kakšno zadane kap, koze se pol malo branijo, potem pa so, ne vem, pač malo koze malo napadalne, pol je pa on še bolj napadalen, in ker so pač na pašniku sami, pride hitro do nesreče. In potem ta kuža je vprašanje, kaj je, če bi zdaj recimo eno kozo pa ovco pojedel. Tako da v bistvu je to en proces, in potem že sama izbira kužkov je taka, se pravi, rabaš kužka, ki je v bistvu idealno je, če je alfa v leglu, se pravi, da je dominanten, ampak mora biti na ta prav način samozavesten, se pravi, ne bojevita. Tako da v bistvu se ovc pa koz ne boji, tudi prenese časovne, ki je mečkan agresivne, se pravi, da ne vrne preveč. In potem pa itak, ko zraste, pa tako se mu pa že tako umikajo. Tako da na tak... Potrpežljivi alfa. Ja, tako, na tak način mora biti v bistvu predisponiran, potem pa seveda je tukaj potrebno najmanj leto pa pol vzgoje. In dela, in potem seveda tudi ta čreda, se pravi, to je tista prva čreda, kjer se skoti, potem je tam nekje 10 tednov, potem pa gre na kmetijo in pride v drugo čredo. Idealno je, če je to tudi čreda mladih živali, tako da tudi on pol z njimi zraste. Da se ena drugega navajajo. Ja, in da v bistvu so tudi manjše kozice, ker potem ga že lahko pripuščaš že prej, ker velike koze pač so večja pretnja, sploh pa kakšni kozli. In tako da v bistvu je potem to idealno, ker itak zdaj rejci imajo vedno naraščaj, se pravi, tudi pridejo tam nekje začetek spomladi, pridejo kozlički, ovčke, in v bistvu je to nek dober čas za prehod psa in potem to tako v leto pa pol se to formira in potem je tak pes na nek način že pripravljen in potem gre na pašnik in je potem on s to čredo tam. Se pravi, oni so ves čas čredo tam, se pravi, to niso tako kot naprimer te, ki zganjajo, kakšni border collie, ki hodijo s pastirji in pač oni potem vedno v zadnji za čredo pač držijo to ravno črto. On je pa z njimi. Ja, on je na pašniku z njimi, se pravi, spi z njimi in je praktično, odvisen kako paša poteka, ampak tam nekih 10 mesecev na leto je v bistvu on je na paši z živino, po dnevu in po noč. Hvala, Miha, zaenkrat vsekakor zelo zanimiv vpogled že zdaj v življenje kraških ovčarjev, sploh teh, ki so pastirji. Mi se bomo o filmu in o kraških ovčarjih, pa morda tudi malce več o volkovih pogovarjali še po oglasih, tako da ostanite z nami. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Z Mihom Čelarjem se pogovarjamo o sinovih Burje, o filmu seveda, dokumentarnem, veliko smo že povedali o sinu Burje, kraškem ovčarju, zdaj pa morda še malce več o drugem sinu, Volku, tako da dobrodošli ponovno v naši družbi. Se pravi, gre v filmu za vzporedni zgodbi, kraški ovčar, kras in tudi volk. Ste se odločili tudi, da boste predstavili zgodbo kakšnega specifičnega volka ali ste šli na volkove na splošno? Ja, najprej zares smo šli na volkove na splošno. Pač, nekako v Sloveniji, tam nekje pri Črnem Kalu obstajajo neki dokazi, da že nekih 15.000 let nazaj je bil volk v bližini človeških bivališč, se pravi, se je že začel neko to zavezništvo med človekom in volkom in ta prehod iz volka v psa. Tako da mene je pač ves čas mikala ta vzporednost, prikazati, da volk pravzaprav je pes in pes volk. Tako blizu ste se v bistvu vrsti, da se še vedno lahko tudi parijo med seboj. Seveda, ja, valjda. Tako da v bistvu je bilo pol, se pravi, to je bil ta moj osnovni namen, ker sem hotel na ta način, se pravi, če smo Slovenci pasjeljubci, kot ste prej omenili, imamo res silno veliko psov, vsaka druga družina statistično ima nekaj opravka s psom, se pravi, ali ga ima nekdo ali kakorkoli. Če imamo radi pse, bi se lahko naučili imeti radi tudi volke. Volk namreč mitološko se mu velika krivica dela. Pogledate pravljice, tam, ne vem, medved tam hlača, pa je malo smešen, lisica je zvita, volk pa je sam krvoločen in on pride in vse je smrt. Tako da je v bistvu, in tudi, ko so bili te pač protesti, so se ljudje, tam je župan enega mesta, ki je organiziral protest, je rekel, da volk ne bo kar v pravljici rdeči kapici, ne pa tam. No, glede na to, da jih imamo samo še dobrih 100, so volki naš zaklad in jaz mislim, da jih moramo ohraniti, ravno tako kot kraševce. In v bistvu, če damo kraševca na mejo med človeka in volka, bo volk sit in koza cela, oziroma volk bo šel pač loviti jelenjad pa srnjad, kar je njegov primaren plen. V procesu tega raziskovanja volkov in
gradnji zgodbe o volku smo pa seveda naleteli na volka Slavca. Volk Slavc je izjemno znamenit slovenski volk, pa ne v Sloveniji, tako kot velja za mnoge Slovence. Ampak v Italiji zdaj že kar v celi Evropi. Namreč volk Slavc je, se pravi, 9 let je, kar je odšel iz Slovenije, odlovili so ga na Slavniku, so mu dali ovratnico in pač so mu dali ime Slavca, po slavniškem tropu, ki mu je pripadal. In potem on se je na potu najprej šel malo na Hrvaško, pa se je tam obrnil, potem je šel gor v Avstrijo, nekje do Innsbrucka in je pol tam tudi obrnil na zahod, je šel potem do Alp, italijanskih, in potem na jug, to je ta območje Lesinske planote, to je blizu Gardskega jezera. No, to je niti ni dežela, ampak je avtonomna pokrajina Trento, ki je v bistvu cela en naravni rezervat. Tako da tam so ljudje zelo, bi rekel, imajo zelo radi svojo naravo in pač vse, kar pritiče naravi. No in potem je Slavc se je tam zadrževal in je nekaj časa pač hengal, kakor se reče, in je prestregel ali pa priklical, kdo ve, v Okuljo, ki so je pol, tam je blizu mesto Verona, so je potem takoj dali ime Julija. In ona je pa iz Švice, se pravi pa iz Zahodnih Alp prišla, tako 1000 kilometrov z druge strani. In potem sta osnovala svoj trop. In tam je bil v bistvu, to je bil prvi trop na tem območju po 130 letih. 130 let tam ni bilo več volkov. In danes imata, se pravi, potomce, ki so pol ustvarjali nove trope, se pravi, zdaj v 9 letih je, zdaj še ugotavljam, med 15 in 20 novih tropov se je razvila. Tako da naš Slavc je izjemen, je nosilec nekih izjemnih genov, kar pa dokazuje tudi to, da sta dva njegova sinova prišla pa nazaj v Slovenijo, enega je že v vlak povozil pri Vrhniki, eden ima pa svoj trop na Pokljuki. Tako da v bistvu imamo izjemnega volka, še danes je čudovit, uspešen, v Lesini res skrbijo za volkove, tako da imajo povsod tudi kamere, obstajajo posnetki, Slavc pa Julija imata tudi naraščaja, se pravi lanski. In tako da v bistvu tam na nek način kažejo nek odnos do volkov, praznujejo volkove. Tako, ker bi si jaz želel, da bi ga tudi pri nas malo posvojila. Recimo v Trentu je tudi eden največjih outdoor filmskih festivalov, in imajo tudi simbol volka, v bistvu našega Slavca. Naš Slavc. Pogosto je to značilno, da so ljudje, Slovenci, bolj ocenjeni v tujini, za kakšno zadevo pa očitno tudi naši volkovi. Sej v bistvu tudi v tem filmskem smislu, mislim, da ko smo bili tam, so nam povedali, da 3 filmi so že nastali, Slavcu in Juliji, zadnje so delali Nemci. Mi v bistvu že za časom, Ja, ampak hočem reči, vsi drugi so bolj veseli našega Slavca kot mi, tako da definitivno je moral dobiti pač svoje mesto v zgodbi. No in v bistvu tudi vi v filmu naslavljate to, da je v bistvu nek ta strah ali pa ta nastrojenost proti volkovom, ki ga imamo tudi čisto neupravičena, tudi v filmu je opisana zgodba. Ja, pravlični je. Da tudi volkovi so evolucijsko, ker smo jih ljudje tako iztrebljali, postali boječi. Boječi ljudi so se razmnoževali naprej in v resnici bo samica raje zapustila svoje mladiče in zbežala pred človekom, kot pa napadla. To je izkušnja dr. Mihe Krofla, se pravi enega izjemnega človeka, trenutno je v Afriki, proučuje velike mačke, leoparde pa geparde, ki nas je popeljal v svet volkov. No in dr. Krofl je imel to izkušnjo. On je sicer, se pravi, on je docent, drugače na biotehnični fakulteti, uči tudi nekaj v Kopru, pa mislim, da tudi nekaj na nemški univerzi. Biolog po izobrazbi, raziskovalec, velik specialist za velike zveri, tudi v Sloveniji, se pravi pri vseh programih, se pravi naselitev risa, medveda, volka, lifelink, slovolf je sodeloval. Tako, v praksi je velik strokovnjak, ne samo teoretik, terenski biolog. No in pač smo imeli ta privilegij, da mu je bila ideja všeč in nas je popeljal v bistvu svet slovenskega volka. Tako da, se pravi, začeli smo z njim, on živi na pokojišču nad Borovnico, tam je tako 2 volčja tropa, sta tam tako sred divjine. In začeli smo na Menšiji, kjer smo si najprej ogledali volčje brloge,
tako onih malo malem prstu. Potem smo šli z društvom Dinarikum, to je hecen. V Sloveniji imamo dobrih 100 volkov in društvo Dinarikum združuje 150 prostovoljcev, študentov biologije, ekologije, ki na nek način pomagajo proučevati te volkove. No in nas je Miha peljal s tem društvom na vsakoletni howling, to pomeni oni z tuljenjem na različnih območjih. To je prikazano v filmu. Ja, v bistvu se oglašajo, da bi se nazaj oglašali volčji tropi, in potem, kar slišijo, locirajo volčji trop, poskušajo določiti število, skratka, v praksi preverjajo, kako je z tropi pa z njihovim stanjem. No, tako smo imeli izjemno srečo, da so se volkovi odzvali, ker se ne vsakmu in ne vsako leto, oziroma malo je teh srečnežev, ki jim volčji trop tul nazaj, nam so. Pri vas je bilo. Ja, no in potem nas je Miha peljal naprej na Volovjo Reber, kjer je rekel, da najlažje vidiš volka, če že, ampak da ne računamo. No in mi smo imeli srečo, videli smo tisto jutro 3 volkove, ki so lovili srnaka in potem so prišli čist blizu, tam na 30 metrov, potem so se ustavili. To izkušnjo, ki sem pa preskočil, ki jo pa Miha rad na svojih predavanjih podaje, pa ko so mislim, da je bila Menšija planina, ki je proučevala eno volkuljo, ki je imela ovratnico, so jo tako sledili do njenega brloga in je on takrat potem tudi vstopil v brlog in je noter naletel na 5 mladičkov. In ta volkulja v bistvu se je umaknila, je odšla, je pobegnila. On je bil takrat res izpostavljen. Mislim, z mamo volkuljo si v brlogu, ki bi morala pač raztrgati vse, da bi branila svojih 5 mladičkov, ampak preživetvena strategija, se pravi geni teh volkov, ki so danes živi, so taki, da se človeku raje umaknejo. Ker če bo ona preživela, bo naslednje leto lahko spet imela leglo. Naučili so se skozi čas. Tako da volk absolutno ni nevaren človeku, sam pa tudi lahko pričam temu. Mi smo bili pač tam skriti na tem grebenu Volovja Reber. In bili smo 3 odrasli ljudje in približali so se nam 3 odrasli volkovi. In na 30 metrov so se ti volkovi v bistvu ustavili, smo se tako enih 10 sekund gledali, potem so se pa obrnili in so šli točno po isti poti nazaj. Mislim, že če bi neke tepuške pse srečali, bi prišli zraven, vsaj fehtali bi hrano. So v bistvu psi lahko bolj nevarni, sploh če niso pravilno vzgojeni, ampak to je mogoče tema že za kakšen drug. In tisti trenutek se je meni tako, se mi je res utrnil pišoka, zdaj smo se pa z oči z volkom srečali, tako v gozdu, tako precej sami, pa razen kamer nismo imeli nič, mislim, konec koncev. In ti volkovi so 15 minut prej lovili. Tako da v bistvu res ni nikakršnega, niti najmanjšega razloga, govorim iz svoje izkušnje, za strah pred volkom. Za medveda še ne vem, ker še nisem delal filma. Mogoče kakšen drug film. Sicer je bila premiera filma v Štanjelu. Kako so ga pa, mogoče takole čisto za konec, preden zaključiva z intervjujem, kako so ga tam sprejeli? Kako je bilo sprejeti? Zelo lepo, Štanjel je v bistvu eno tako prekrasno mesto, v tem svojem kamnu, brezčasnem je čudovit. Ta kamen pa seveda kliče potem, da tja še kaj pridejo kakšni ljudje, pride kakšna vsebina. No in tle se moram zahvaliti Ori Krasa in občini Komen, ki sta nas sprejela, sta tudi prepoznala, da je to mogoče ena dobra vsebina za neko postkoronsko oživitev dogajanja v Štanjelu. Vsako leto se pa v Štanjelu tako zgodi ta dan kraškega ovčarja, kjer je v bistvu srečanje vzrediteljev, kužkov in tako naprej. Tako da smo potem to povezali, je bil v bistvu to dan kraškega ovčarja. V gradu smo naredili tudi razstavo, precej artefaktov z filma, tudi ta olja na platno, Blaža Vehovarja so, bodo še nekaj mesecev tam razstavljena, upodablja Kraševce na en tak res lep, zame en izjemen način, se pravi oljnim slikam dodaja prst, slamo, živalsko dlako, in v bistvu s tem dobi neke te teksture, rata to še bolj divje prvinsko, tudi v filmu se da te slike videti. No in potem mi smo si seveda želeli imeti kino na prostem v Ferrarijevem vrtu, tam to je tista čudovita kamnita zgodba, pa nas je potem dež nagnal, ampak smo bili pa ravno tako kar je zame spet odkritje, kulturni dom v Štanjelu je ena prekrasna, taka skoraj graščina, kamnita, ki je Max Fabiani zasnoval, tako da smo imeli potem
pač poln kino, mislim, da je bilo pa noter tudi enih 10 ali 15 kraških ovčarjev, tako da pač kužki pol, ko so ljudje ploskali ali pa kadar je bil v filmu kakšen tak moment, so potem lajali ali pa tulali. Tako da je bila tudi ena zanimiva izkušnja na premieri imeti vse. Tega še nisem doživel. Ja, to pa pride s tem, da se naredi dokumentarec o psih, potem pa se dobi tudi pasja publika. Ja, seveda. In upam, da bo doživel film tudi čim več človeške publike, zato tudi čim več govorimo o njem. Hvala za gostovanje in hvala, ker ste naredili ta film. Ja, pomembno je, da opozarjamo na to, kako pomembni so in volkovi in kraški ovčarji, predvsem zato, da se z njimi, s kraškimi ovčarji, kot ste že večkrat omenili, lahko vzpostavi tudi neko sorazmerje in mirnejše bivanje med človekom in volkovom. Hvala vam, seveda je film na ogledu tudi na spletu, na MMC portalu, tako da si ga lahko ogledate kadarkoli želite. Mi gremo zdaj v oglase, po oglasih pa ponovno z Jušem kraljujeva naprej do konca oddaje. Se gledamo.